bistvu moja vloga je, da nekako sprejemam mlade podjetnike, jih uvajam nekako v tole podjetniško življenje v inkubatorju, drugače pa, da jim pomagam pri razvoju njihove ideje, pri vsakodnevnih izzivih, ki jih imajo, da jih skupaj rešujemo, da jim pač na nek način svetujem, pomagam, mentoriram in pa seveda spodbujam, da čim prej in čim bolje realizirajo to svojo idejo. Podjetniški inkubator je odprt približno od začetka leta 2021, se pravi dobri dve leti in pol, deluje. V tem času imamo kar nekaj, rezultatov. Lahko rečem, da smo zadovoljni z odzivom. Nekako v prvem letu smo uspeli napolniti podjetniški inkubator. Sicer je določena podjetja v tem času že zapustila te prostore, tako da zdaj iščemo oziroma upamo na nova inkubirana podjetja, predvsem v coworking prostoru. Pisarniški prostori so popolno zasedeni, kar pomeni, da imamo tlele 9 podjetij. Ti podjetniki, ki tu delujejo, zaposlujejo več kot 20 oseb. Ukvarjam se s storitvami za podjetja. Podjetje se imenuje Poslovno svetovanje Urška Vračun SP. Podjetjem ponujemo storitve za širitev na tuje trge, marketing, digitalizacijo in pomoč pri prijavi na razpise. Sem Nevenka Lis, prihajam iz zavoda Skupaj zmoremo. Mi se ukvarjamo z izvajanjem osebne asistence in sicer od leta 2021 in sicer pokrivamo celotno področje Slovenije. Kaj osebna asistenca je? Dejansko gre za pomoč druge osebe, osebnega asistenta posameznikom, ki zaradi, bodi si zaradi telesnih, duševnih ali senzoričnih omejitev, sami dejansko težko živijo oziroma funkcionirajo v domačem okolju. Zaposlujemo osebne asistente, ki pomagajo posamezniku in na ta način jim pač omogočajo, da živijo samostojno in neodvisno življenje. Sem ustanovitelj slovenskega startup podjetja Mint Sports in pa prve slovenske znamke Mint. Mint je prva slovenska znamka v bistvu športne zaščitne opreme. Izdelujemo smučarska očala, čelade, kolesarska očala. Podjetje je bilo ustanovljeno konec leta 2019, v inkubatorju smo pa malenkost več kot 2 leti. Sem Laja Grm, sem certificirana master coachinga nevrologičnega programiranja in ukvarjam se tudi z individualnimi coachingi, kjer s posamezniki v bistvu odkrivamo, na kakšen način si postavlja svet znotraj sebe, kako dojema svet zunaj sebe. V inkubatorju dobivam tudi dodatno promocijo, kar mi je kot v bistvu začetniku zelo dragoceno, ker ravno pridobivanje posla novih strank, da v bistvu se širi glas o meni, je res velika vrednost. Center za podjetništvo in turizem Krško je bil ustanovljen pred 25 leti. Takrat ga je ustanovila občina Krško z namenom v podporo mikro, malim pa srednjim podjetjem. Že od takrat smo nudili različne podpore podjetnikom skozi Vem točko, v zadnjem obdobju skozi točko Spod svetovanje Posavje, ki ga izvajamo za celotno regijo Posavje. Se pravi, da tu pri nas podjetniki dobijo prve informacije, prvi stik s podjetniškim okoljem. Potem smo nadaljevali z različnimi izobraževanji na področju podjetništva, usposabljanji v glede dobrih praks. In v zadnjem obdobju smo nekako dobili v upravljanje podjetniški inkubator Krško, ki smo ga nekako v 2 letih popolnoma napolnili z mladimi podjetji. Tukaj ravno tako izvajamo številne programe, delavnice, usposabljanja, predavanja, predvsem v podporo mladim podjetnikom, ki so šele začetniki. Je pa tudi inkubator prostor, kjer se družijo mladi podjetniki, tudi tisti, ki so nekako še potencialni. Tukaj se nahajamo v coworking prostoru. To je večja pisarna, kjer si različna podjetja skupaj delimo delovni prostor. Največja prednost vsega tega je verjetno ugoden najem. Tamle si tudi potem delimo kuhinjo in ostale skupne prostore. Sama se ukvarjam z oskrbo starejših in invalidnih oseb na domu. Imam tudi eno zaposleno in 2 študentki. Tale prostor mi veliko pomeni, ker imam tukaj tudi sedež svojega podjetja. Zelo priročno je tudi, ko si s sodelavkami izmenjujemo razne pripomočke za starejše. Imamo tukaj kot nekakšno bazo, malico lahko pojemo tam v skupni kuhinji, pa tudi pisarniški kotiček mi veliko pomeni, ko pišem razne račune in urejam ostalo dokumentacijo.